Danes živimo v svetu mnogih mnenj. Prav vsak ima svoje mnenje in tudi, če gremo zdravniku, vsak ima svoje mnenje. Vsak ima svoj pogled. In zanimivo je opazovati tudi, kakšen je odnos med njimi. Nekateri so napredovali, nekateri so ostali zvesti tradicionalnim znanjem, so ostali v neki taki drugem polju znanja in vsega ostalega. In ko sem se pogovarjala tudi z znanim slovenskim zdravnikom, mi je rekel: Jasmina, poglej, v svetu trenutno obstajata dve glavni medicini. Medicina, ki jo poznamo, ta konvencionalna, uradna, in pa medicina 2.0. Kaj ta 2.0 v resnici pomeni, kako se bo zadeva razvijala v prihodnosti, na kakšen način, o tem bomo danes govorili in boste tudi slišali. Tale trenutek pa poglejmo, kaj je na konferenci za efektivno medicino zaupal dr. Rao. We are the primary medicine, we are not the complementary. Mm-hmm. Orthodox medicine should be complementary to our life strategy, what we do. This is the important. We are the primary medicine, and the doctors, especially out in the country, the family doctors, they should know about nutrition, about the damage by sugar, about the toxins, about the intestinal flora, because if they would do this treatment, they would be so much more successful. Zanimivo, da smo tudi sami, ko smo pripravljali priročnik Diagnoza rak, ki je mimo grede brezplačno dostopen vsem, raziskovali, kakšne programe in kaj počnejo različne zasebne klinike, privatne klinike, holistične klinike po vsem svetu. In nam je bilo zanimivo, da v resnici, ne glede na diagnozo, prav vsi zdravniki in svetovalci, strokovnjaki tam, začnejo na način, da razbremenijo celico. Najprej vedno razbremenijo celico ali parazitov, da se v telesu odstranijo paraziti, ali so to toksične kovine, težke kovine in podobno. Šele potem začenjajo znova zbujati mitohondrije in te naše celične elektrarne, da se prebudijo in da se zgradi naše telo. Nad vse zanimivo, verjamem pa, da se bo v naslednjih 10, 20, 30 letih tudi medicina, ki jo poznamo, močno spremenila. Sistem se bo moral tako ali drugače, že danes vemo in se zagotovo globoko zavedamo, da ni normalno, da živimo v zdravstvenem sistemu, ker čakamo na preglede po leta in leta, medtem ko pomoč potrebujemo že tisti trenutek zdaj. Ampak tudi to neprijetno situacijo lahko morda obrnemo sebi v prid, in sicer na takšen način, da sami prevzamemo odgovornost za svoje zdravje in sami začnemo gledati, kaj bi pa lahko sami naredili, preden končno dočakamo tisti obisk ali pa poseg pri zdravniku, kirurgu, kjerkoli pa že. In ravno to je tudi prihodnost medicine po mnenju mnogih, to so trije stebri. Prvi steber navad, drugi steber prehrane in seveda tretji steber, to je steber različnih pomagal, ki so jih uporabljali že naše babice in dedki, ki jih najdemo v naravi, pa tudi kakšna sodobna pomagala v obliki kakšnih prehranskih dopolnil ali pa kakšnih intravenoznih terapij in drugih sodobnih pristopov. Poglejmo, kaj je v tem o prihodnosti zaupal izjemno priznan zdravnik dr. Štosjer. We as a medical doctor, we have a lot of science behind whatever, but experience is also a huge science. We should respect the nature, we should respect the humans with the different diseases. I think important will be to treat people and not diseases. Mm-hmm. We are not fighting against the disease. We want to help people to get rid of their complaints and diseases. And I think also important interactively respect each other and work together and not against each other.
Poglejmo, kaj je v tem zaupal dr. Krevena, ki je izjemno priznan zdravnik, poznan ravno iz Dunajske bolnišnice, zelo, zelo vsestranski. Kaj je on povedal o prihodnosti medicine? Also von meinem Fachkomment ist eben ein gesunder Lifestyle, regelmäßige körperliche Aktivität von ganz klein, dass man es den Kindern eben beibringt schon, oder das ist von den Schulen auf oder auch Kindergärten, in der Lehrzeit, beim Beruferlernen, im Studium, bis ins hohe Alter, das ist das Um und Auf, und dass man Alltagsbewegungen macht. Das heißt, nicht stundenlang am Schreibtisch sitzen, dynamisch sitzen, aufstehen dazwischen mit den Leuten, reden, so wie wir, ein angenehmes Gespräch, ja, aber ja, vor allem Stiegen steigen, Treppen steigen, statt Lift fahren, statt Rolltreppen fahren. Aber auch hier bin ich erwischt worden. Mein Spezialgebiet ist Krebsrehabilitation. Krebspatientinnen, wenn es ihnen ganz schlecht geht, unter Therapien aufzupäppeln. Ich habe immer zu Krebs, selbst zu großen Patientinnengruppen gesprochen. Und irgendwann hatte ich dann drei so kleine Buben und fahre in einer U-Bahn-Station mit der Rolltreppe rauf. Aha. Da habe ich zwei hier gehabt und einen so, die konnten noch nicht Treppen steigen. Haben mich zwei Patientinnen überholt, haben gesagt, grüß Gott, Herr Professor, immer schön die Stirn nehmen und nicht die Rolltreppe. Habe ich gesagt, ja, Sie sagen es. Also man muss, und das ist das Wichtige, mit einem guten Beispiel vorangehen. Und auch in den Betrieben, wir haben gerade eine Kooperation mit Slowenien, muss man das von oben machen. Wenn es praktisch vom CEO nicht vorgelebt wird oder die Kultur von oben nach unten sozusagen ausgerollt wird, von mehr Gesundheitsförderung, gutem Lifestyle, also gesundheitsförderlichem Lifestyle, mehr Bewegung zum Beispiel, wird es keiner befolgen. Das muss niederschwellig zugänglich gemacht werden und vorgelebt werden, wie in der Familie. Naše zdravje je torej odvisno od nas, ne od zdravnikov, in morda se ne moremo odločiti in nimamo možnosti izbire pri mnogih stvareh, lahko pa izbiramo, kaj bomo jedli, lahko izbiramo, kako bomo začeli dan, kako ga bomo končali, torej izbiramo svoje navade in lahko izbiramo tudi svoja pomagala, mogoče kakšne tradicionalne recepte, sestavine ali karkoli. V vsakem primeru pa to pomeni, da boste veliko raziskovali o svojem zdravju, se pozanimali, našli kakšne nove informacije. In ravno temu je namenjena platforma klepetobkavi.si. Tam najdete zavihek, zavihek brezplačno, kjer lahko dostopate do različnih e-priročnikov, tudi vprašalnikov o tem, v kakšnem stanju je vaš imunski sistem, kaj se dogaja z vašimi jetri, različnimi zadevami. Najdete tudi meditacije, ki dokazano vplivajo tudi na izboljšanje vseh zdravstvenih simptomov, predvsem pa krepijo tudi naš občutek varnosti in notranjega miru. Tako da, kar pogumno raziskovanje, morda bo takšno raziskovanje bolj vredno, kot pa da poslušate še ena poročila, ki vam oduzamejo moč izbire in oduzamejo občutek, da je ta svet lahko lep. No, naj vam bo svet lep z lastnimi izbirami.